Ja, v času, ko v tednu, ko smo obeležili 60. obletnico sprejema splošne deklaracije človekovih pravic in v času, ko se nova vlada spoprijema z novimi nalogami, smo na oblasti naslovili poziv naj vprašanje izbrisanih reši takoj in kot prioritetno nalogo. Menimo seveda, da je nedopustno, da skoraj 17 let po izbrisu prizadeti še vedno niso doživeli celotne poprave krivic in Amnesty International kot tudi druge nevladne organizacije slovenske oblasti že vrsto let pozivamo k popravi krivic, ki naj bo celovita in ki se naj začne z izrecnim in javnim priznanjem diskriminatorne narave izbrisa. Z retroaktivno veljavo naj oblasti podelijo status stalnega prebivališča vsem izbrisanim ljudem. Poprava krivic naj vsebuje seveda tudi odškodnina vsem posameznikom, ki jih je prizadel izbris, in pa naj se jim ponudi tudi rehabilitacija tistim, katerih telesno in duševno zdravje je bilo prizadeto zaradi izbrisa. Pozivamo pa tudi k ustanovitvi neodvisne preiskovalne komisije, ki naj temeljito preišče okoliščine, v katerih je do izbrisa sploh prišlo, in tudi posledice, ki jih je izbris imel. Kajti še vedno danes kljub temu, da si je približno 2/3 izbrisanih že uredilo ali državljanstvo ali stalno prebivališče, pa še vedno niti ne vemo za vsaj še 4000 oseb, za katere še ni podatkov o tem, kaj se je z njimi zgodilo, vemo le za posamezne zgodbe in vemo, da nekateri statusa še nimajo in so nekateri zaradi izgona še vedno v tujih državah in brez možnosti vrnitve. Vemo celo za nekatere primere, ko je letos prišlo do postopka odstranitve iz države zaradi nerešenega statusa izbrisanim, čeprav odločbe ustavnega sodišča izrecno prepovedujejo izgon izbrisanih. Opozarjamo pa tudi, da tudi za tiste, ki so si pa v tem času uspeli urediti ali državljanstvo ali stalno prebivališče, torej status, ki jim omogoča zakonito bivanje tukaj,